nami je zadnja tekma v tej sezoni. Lahko mirne duše povem, da za nas izredno dobra sezona. Kljub vsemu bi vse gledalce, navijače, pristaše kluba povabil na to zadnjo tekmo, da nas pridejo spodbujati v čim večjem številu, kaj ti fanti si zaslužijo za celo sezono, celoletni trud, en velik aplavz in vabljeni. Dobro smo se pripravljali na tekmo, igramo proti dobro nasprotniku. Te priložnosti bi rad povabil čim več gledalcev, da nas zadnjo tekmo, da se poslovimo z dobrim rezultatom. Zdaj pa božina.